Küche. Wow! Maxi Pirisch, sag mal. Ja. Maxi. Hey, Mami. Hey, Mami. Akcja. Grema. Jaka jest ta chytra. Dobrodošli v novem vlogu. Najprej bomo na hitro pogledali par posnetkov od lanskega leta, ker smo se družili na ogromno lepih destinacijah. Tako da bomo pogledali, kako je tale naš čmrl v enem letu zrastel. Pa vam pa pokažemo par stvari naprej. Živjo! Urška in Maxi tukaj. Ja, ja, ja. Ok, kje smo danes? Šli smo se sankat v Kranjski gori in vsi grejo, ko so v Kranjski gori, se sankat ponavad v Tamar. Mi smo šli pa tja, kjer je zmeram lepo. Po zim, po let, po jesen, spomlad, dež, sneg. Kam ste šli, Luka? V Krnico, ne? Tako, med Kekčevo deželo pa Kranjsko goro. Tako da pejte z nami, na Maxi bo prvo sankanje. Šibamo. Ali gre hitrej? Chai. Oh, papi. Sta ready, Fanta? No, sto ready. Še par napotkov, če se odpravite sankat v Krnico, lahko parkirate čisto v bistvu par mostu, tam, ker reka priteče proti Jasni, lahko štete proti Jasne. Drugač pa, mi smo parkirali nad tretjo serpentino po cesti na Vršič in potem se sam mičko sprehodite navzdol in imate že v bistvu takoj sneg, tako da mi treba preveč sankat. Če pa prav przima, pa pa itak ni skrbi. Tako da to je bil še napotek, zdaj se bomo pa mi poslovili, ker tole sankanje je strašno naporno in mislim, da mora en spati. Adio. Živi, živi, Joši. Demo, demo, demo. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.